smo na likovni razstavi z naslovom Ekologija v času slikarja Staneta Balantiča. Stane Balantič se je začel z likovno dejavnostjo ukvarjati že leta 1969. Bil je tudi član kamniške slikarsko-kiparske skupine Nova, ki se je pogosto predstavljala tako doma kot v tujini. Bil je tudi član Društva likovnih samorastnikov Ljubljana, danes pa je zelo aktiven ustvarjalec na Kamniškem. Za njim so številne likovne delavnice, kolonije, pogosto pa se predstavlja tudi na skupinskih likovnih razstavah. Prvo samostojno razstavo pa je imel leta 2011 v Kamniški galeriji Veronika z naslovom Človek in čas. Glavna tema te razstave je bil človek oziroma njegovo preživetje. No, takrat me je osebno najbolj prevzela slika Pregnanci, katere vsebina pa je aktualna še danes. Današnja razstava Ekologija v času pa je posvečena ekologiji oziroma njeni problematiki. Slikar nam svojimi slikami sporoča, da je človeštvo že skoraj izčrpalo vse naravne razpoložljive vire in da svojim neodgovornim obnašanjem povzroča naravne katastrofe. Oziroma, če povem drugače, slikar nam svojimi slikami nastavlja ogledalo, da se mora svet, v katerem živimo, spremeniti. V likovnih delih Staneta Balantiča se pogosto zrcali aktualnost sodobnega časa, ta pa postaja zvesti in podzavestni spremljevalec njegovega likovnega izpovedovanja, vpetega v nenehna raziskovanja in poglabljanja. No, o samem likovnem ustvarjanju pa nam bo nekaj povedal tudi slikar sam. No, že leta 2011 sem imel nekaj likovnih del, je bila tematika o ekologiji. No, današnja razstava likovnih del se nadaljuje v ekologijo v času. Moja likovna dela imajo likovno govorico, katera opozarja, da človek se mora zavedati, da v času, v katerem živimo, temeljito spremeniti. Če smem dodati, sem leta 2017 zasledil v dnevniku vsebino, se pravi, revije, znane medicinske revije Lakter, ki je dala število žrtev na našem planetu. 9 milijonov ljudi je umrlo zaradi treh osnovnih onesnažen. To se pravi, zaradi kemičnega onesnaženja zemlje, potem zraka in vode. Samo 6,5 milijona ljudi je umrlo predčasno ali umrlo zaradi onesnaženja zraka. No, to kot slikar me je spodbudilo, da sem s svojimi deli še bolj intenzivno vsebinsko nanizal svoje razmišljanja. Res da pa je v nadrealistični obliki, mislim, da sem te dela nadgradil v nadrealistični obliki. Dela so dokaj vidna, to se pravi od onesnaženje vode, od onesnaženje talnice, kemično sem več poudaril
onesnaženje tal in zraka. No, to sem hotel v svojih delih prikazati zaradi tega, da bi tudi jaz vnesel en kamenček k mozaiku ekologije. Ostala dela tudi ponazarjajo hujši primer, to so katastrofe. Katastrofe, ki povzročajo razna odlaganja, ki se nam dogaja tudi v Sloveniji, smetišča, pride do požara in je zelo velik procent onesnaženja in ogroža krajane. Onesnaževanje sem poudaril tri glavne vzroke. Rad bi pa tudi poudaril samo tudi svetlo točko, osveščanje, kar daje boljši rezultat, ker živimo. To se pravi, da osveščamo otroke, kar me je zelo presenetilo. Sem prav na svoje lastne oči videl, kako že malčki poznajo v vrtcu, to se pravi, pravilno ločiti odpadke, ter jih dati v pravi zabojnik. To je vsekakor plus temu, je pa, kar se pa tiče industrije, je tudi smo že tudi naredili določen procent k manj onesnaženju, to se pravi, energijo uporabljamo manj onesnaženo, to se pravi, uporabljamo plin, potem uporabljamo vetrno energijo in sončno energijo. To so pa te pozitivni dejavniki, ki daje boljši rezultat in manj ogroženosti človeštvu. Stane Balantič je v lanskem letu izdal tudi pesniško zbirko z naslovom Čustva v besedi. Na žalost je uradno odprtje te razstave odpadlo, tako da nismo mogli predstaviti tudi te pesniške zbirke, kajti 11. marca, ko naj bi bilo odprtje razstave Ekologija v času, je bilo planirano tudi to, da bi Staneta predstavili kot vsestranskega ustvarjalca, da bi predstavili tudi na samem odprtju njegovo pesniško zbirko Čustva v besedi. No, njegove pesmi bi predstavil gospod Tone Vtičar, likovno ustvarjanje pa bi takrat predstavil dr. Noah Černi. Ker pa nam je vsem skupaj zagodla korona, je to uradno odprtje odpadlo in ga pač nismo mogli izpeljati, tako kot smo si zamislili. No, morda bi še omenila to. Naslovnica za to pesniško zbirko pa je slika, ki nosi naslov Čustva, Stane pa jo je naslikal leta 2012. Vendar pa je potem to sliko računalniško obdelal, predelal slikar Dušan Strle. Predstavili vam bomo še dve pesmi iz pesniške zbirke Čustva v besedi. Usoda. Gledam, stojim. Zrem nebo. Modro, belo, črno. Že je grom nad menoj, ki lahko pokoplje me nocoj. Je misli dan prevzel, lepoto vzel, odraz barvito snovo sem sprejel na platno delo.